Zdravo vsem, evo, se vam javljam po nekaj časa. Kako ste? Ne, mislim, to, kar se dogaja, verjetno, in vsaj upam, ne bomo več doživeli nikoli. Ne, danes zjutraj nisem več vedela, ali sem jaz neumna, ali se res trese zemlja, ali korona že čist me zmešala. Ampak ja, žal, ne, v Zagrebu so pač doživeli potres, ampak hvala Bogu, mislim, da ni dobenih smrtnih žrtev, tako da to je en velik plus, ampak definitivno jim ne zavidam, držimo pesti, da bo vse v redu. In zdaj v takem času pa res, kar je zelo, zelo pomembno, da ohranite trezno glavo, da se skušate umiriti, da neke stvari zdaj res nimamo vpliva, kot je virus korona, ne, to bi si mislili pred enim mesecem, da se bo v bistvu celi svet ugasno, bi mu rekla komu, da je malo tum-tum, ampak ja, dejansko res doživljamo eno veliko izkušnjo, s katere definitivno bomo odšli močnejši. Ne se zapustiti tudi pač manipulaciji medijev, ogromno vemo, že tako v Sloveniji negativizma, dajte prosim, dajte več gledati pozitivnih stvari. Se pravi, zdaj že tisti, ki ste podjetniki, iščite rešitve, kako boste ta izpad dohodka nadomestili. Vsi bomo šli skozi težko preizkušnjo, čisto vsi, vse nas je posel prizadel, ampak ko sem se pol malo razmišljala, v bistvu leto 2016 sem v bistvu jaz doživela svojo osebno korono. Se pravi, v istem letu sem ostala mamica samohranilka, v bistvu brez vsega, razen vrnila sem se mojim staršem domov. In isto leto sem tudi zgubila službo, v kateri itak nisem bila srečna in je tudi bilo na koncu sporazumno, ampak ja, v bistvu sem bila kot mamica samohranilka prisiljena, nekako sem tudi čutila odpreti svoj biznis in takrat sem začela z nič, v bistvu imela sem minus na računu. Tako da vem, da tudi ta korona tudi vas ne sme, da obupate, ne, ampak že zdaj razmišljate rešitve. To je bil dokaz 2016, da se z nič da tudi zgraditi posel. Ampak vedela pa sem točno, kaj delam. Imela sem to prednost, kar mogoče do nima. Imela sem ogromno znanja, izkušenj in družila sem se s pravimi ljudmi. In tudi zdaj vam svetujem, vlagajte znanje. Ogromno imate enih e-tečajev online, ogromno imate na YouTube brezplačnih vsebin. Če imate to možnost, dajte se povezati s strokovnjaki, z pravimi ljudmi, ki vam bodo pokazali pravo pot naprej, se pravi od marketinških strategij, finančnih svetovalcev. Vlagate zdaj vase, zdaj bo tu potrebna pozitivna miselna naravnanost, ki je v podjetništvu tak nuja, brez tega ne gre. Ne sme vas zdaj strah zablokirati, to je zdaj najslabše, ne? Ampak zdaj, ogromno ste verjetno imeli tudi projektov, ki ste jih mogoče odlašali. Jaz osebno zdaj delam na 3 projektih, se pravi, da nimam niti časa, kaj dosti razmišljati o koronavirusu. Verjamte, tudi mene je čez vikend potegnilo in sem pol videla, da to nikamor ne vodi, da samo v paniko, ljudje vsi negativni, kaj bo zdaj v prihodnosti, kaj bo samo zaposlenimi. Ja, definitivno se moramo boriti za svoje pravice. Se pravi, država mora poskrbeti za nas, ampak veste, to bo samo taki flajšterček mali, ne? Vi boste mogli zagnati pol posel, tisto pa vam ne bo država nič pomagala, tako da dajte že zdaj razmišljati, kako boste nadomestili prihodek, ne vem, frizerki, kakve pakete pripravite, kakve akcije, tisti, ki ste gostinci, kakve tudi, ne vem, dneve odprtih vrat, ne vem, zabave neke, ne vem, dnevi dalmatinske kuhinje, govorim za čist iz glave, pač, da boste že vedeli, kako se strateško lotiti, da bo biznis rasel. Vemo, da bomo mogli nadomestiti in zdaj to pripravite. Ne zdaj samo bupati, pa jokati, pa čakati, da vas država reši. Ne bo vas, ne. Treba vse na vas, tudi to je meni 2016 kapnilo, ko sem čakala, svet da me reši in pol sem videla, kot tista vemo, Gandhi misel, you must be the change you want to see in the world. In ko me je to dobesedno, se spomnim trenutka, ko me je dobesedno v glavo ruknilo, ko sem rekla, Tanja, koga hodiča čakaš? Takrat sem vajeti vzela svoje roke in začela sama delati na svojih sanjah, ciljih in fokus imam vedno samo na svoje cilje, ki včasih se izpelje, včasih ne, ampak vsak ne tudi vzemite kot svoj pokazatelj prave poti. Korono vzemite kot eno priložnost. Mogoče zdaj čas, da spremenite poslovni model. Mogoče zdaj nadgradite poslovni model. Verjemte, prosim vas. Jaz pač imam to prednost, se pravi ogromno znanja z digitalnega marketinga,
ker sem pač delala to zadnjih 8 let. Dajte se učiti, prosim, digital je prihodnost. Tudi po koroni prihajajo mlajše generacije, ki v bistvu iščejo informacije na spletu. Ne, dobesedno bojo stali pred frizerskim salonom in oni ne bojo gledali, kje je frizerski salon, ampak bojo pogledali na telefon, kje je najbližji. Ja? Tako da, kar že jaz trobim 3 leta, ne, zdaj bo pa panika. Ne, dajte vlagati v digitalno pismenost, vse neke osnove, če ne poiščite strokovnjake, ki bojo uredili to na mesto vas. Potem tudi zdaj, to mi ni jasno, jaz sem zdaj v podjetništvo 2 leti pa pol, ampak vedno, ko sem se šla v to podjetništvo, sem vedela, da to je riziko. Kot samo zaposleni nimam regresa, nimam božičnice. Če zbolim, ne vemo, nimam kritja. Zato sem že v začetku vedela, da vedno neki budžet gre na stran. Ne vem, si od 10% od nekega prometa. Mislim, vedno neki denar. Jaz sem zdaj lahko mesec, dva preživim, tudi če ne zaslužim. Ampak ne, kar pomeni, da vse, kar sem prigarala, bom zdaj pač mogla dati, ampak dobro, bom preživela. Ne razumem pa ljudje, ki že po 4 dneh jamrajo, da nimajo. Ne? To pomeni tisti, ki ste vedno, ko iz meseca v meseca gurate, da je nekaj treba tudi spremeniti, dodati storitve, neke pasivne prihodke mogoče, ki vam bo vedno prinašali denar, vedno morate imeti nekaj na strani, to podjetništvo nujno. Ker lahko zbolite, sploh samo zaposleni, nimate drugi, da dela namesto vas, kaj boste naredili. Tako da to že zdaj tudi razmišljate, se pravi vlagajte v finančno pismenost, ki je v Sloveniji zelo, zelo nizka, kar smo tudi pač v prejšnji službi gotovili, ker sem pač bila v zavarovalniški branži 9 let. In vlagajte svojo glavo, se pravi, na mentalnem nivoju. Meditirajte, hodite v naravo, športajte, zdravo se prehranjujte, ker to vse vpliva na vaš posel, na vse. Tako da, jaz pravim, prava glava, ne, pravo razmišljanje, digitalna pismenost, finančna pismenost, to je prihodnost. Tako da, zdaj to je mogoče še danes potresla se malo streso, ne, tisti, ki pač ste moče še vedno iskali, ne, aj pa to jaz ne rabim, ja, vse to rabite, ne, da ne bo vam še kaka druga korona spet, ne, pač pol bo spet jok in stok. Dajte, zdaj imate čas, dajte lepo zresetirati misli in dajte zdaj si napisati, gledajte, jaz ogromno se učim, dosti imate, zdaj si vam ponujamo brezplačne informacije, tako da to izkoristite, ker pol več ne bojo, hecam se, ne, jaz mislim, da vam kar dosti stvari dam popolnoma brezplačno, tako da dajte zdaj izkoristiti, gledajte pozitivne stvari in tudi kasneje se družite s takimi istomislečimi, ne, ker pazite, s kom se družite, lahko vas hitro potegnejo, tudi sama ogromno ljudi je odpadlo, ko sem začela, pač, ko se mi je spremenil ta svet in zelo pomembno je, da imaš okoli sebe ljudi, ki te dvigujejo, ki te podpirajo, ki vztrajajo s tabo, ki so ob tebi, ko jih rabiš. Tako da, evo, to malo z moje strani, malo sem se omaknila, malo nisem toliko aktivna, zato ker delam, sem zelo pač pripravljene projekte, ki vam po koroni bo zelo, zelo koristili, tako da tudi spremljajte, se bomo že tekom, pač, tekom korone, boste kaj več tudi zvedli, ampak ja, digital je prihodnost. Dajte vlaga digitalno pismenost, ker ne glede v kateri branži ste. Drugače, pa ko ste videli, ta teden sem pripravila e-priročnik, skoraj na 50 strani. Normalno se nisem mogla poglobiti v vse branže, kar je normalno, ampak sem vam pa samo malo take smernice dala, v katero smer lahko greste, kako lahko dopolnite svoje storitve in kakšen marketing lahko zdaj v tem trenutku izvajate. Ne zavgasni vseh marketinških aktivnosti. Definitivno delajte zdaj, če ste frizerka na osebni blagovni znamki, kar že tudi govorim že 2 leti zadnji, da je zelo, zelo pomembno se tudi izpostaviti, to imate za odlično priložnost, pa ne rabite zdaj o svojih produktih, ampak pač poveste, ne vem, čisto splošno, kako o razmišljanju sedanjem, kako preživljate zdaj ta čas, toliko, da vas ljudje vidijo. Tako da osebne blagovne znamke in tudi delajte marketinške cilje, kako bo, ko bo spet biznis zalaufal, da boste imeli že točno plan in v akcijo. Drugač pa, bodite zdravi, da ostanite doma, da čim pred ta korona gre mimo in definitivno se bomo še kaj slišali. Če pa hočete še kako
imate kakšne vprašanje, mi vedno lahko zapišete, ogromno za vprašanje mi pošiljate, kakšne stvari in jaz veseljem vam zdaj pomagam, če imate kakšno vprašanje. Drugič pa vam bom link pripela spodaj, da do tega e-priročnika, če se ga še niste prenesli. Dobre, uživajte lepo.